Lepo pozdravljeni. V današnjem prispevku se bomo na kratko seznanili z dogodki iz Prve svetovne vojne, ki je potekala tudi na zahodnem delu ozemlja današnje Slovenije. Zemljevid Evrope je bil leta 1914 pred Prvo svetovno vojno videti precej drugače kot danes. V srednjem delu takratne Evrope je kraljevala Avstro-Ogrska, ki se je na severu Evrope stikala z nemškim cesarstvom. Na vzhodu je bila obsežna carska Rusija. Na jugu je bilo še nekaj držav, kot so Italija, Srbija, Bolgarija, Romunija, Črna gora in Grčija. Na zahodnem delu Evrope pa imamo Francijo, Švico, Belgijo, Nizozemsko, Veliko Britanijo, Irsko, Španijo in Portugalsko. Avstro-Ogrska je po razpadu Otomanskega cesarstva prevzela tudi ozemlja nestabilne Bosne in Hercegovine. S takšno ureditvijo niso bili najbolj zadovoljni takratni bosanski Srbi in muslimani, zato se je 28. junija 1914 v Sarajevu zgodil sodni atentat na avstro-ogrskega prestolonaslednika Franca Ferdinanda. Atentat je izvedel Gavrilo Princip, član revolucionarne in teroristične organizacije Mlada Bosna, ki je z nasilnimi akcijami delovala za razpad Avstro-Ogrske in si prizadevala za združitev južnih Slovanov v Jugoslavijo ali drugo slovansko državo oziroma takratno Srbijo. Zaradi tega je Avstro-Ogrska 23. julija 1914 Srbiji dala ultimat, v katerem je zahtevala preiskavo ozadja uboja Avstro-Ogrskega prestolonaslednika. A ker Srbija ni ugodila vsem preiskovalnim zahtevam Avstro-Ogrske, je slednja 28. julija 1914, le mesec dni po atentatu, Srbiji napovedala vojno in tako je izbruhnila Prva svetovna vojna. Kaj se je zgodilo potem? In kako so se na vojno napoved Avstro-Ogrske odzvale druge evropske države? O tem vam bo spregovoril Boštjan Lužnik, kustos Kobariškega muzeja Prve svetovne vojne. Ko se je vojna 28. julija leta 1914 začela, sta se oblikovali dve zavezništvi, in sicer centralne sile, ki na kateri strani so sta sodelovali Nemčija in Avstro-Ogrska, in antantne sile s Francijo, Veliko Britanijo, Rusijo in Srbijo. Vojna se je začela na različnih frontah, in sicer odprla se je vzhodna fronta, zahodna fronta, Balkanska fronta in Solunska fronta. Italija takrat... Italija je ob začetku Prve svetovne vojne razglasila neutralnost, saj je domnevala, da ni pripravljena na vojno. Kljub temu pa so se italijanski predstavniki začeli pogajati z obema zavezništvoma v zameno, zakaj bi vstopili v Prvo svetovno vojno. Aprila leta 15 so dosegli dogovor z antantnimi silami, se pravi z Veliko Britanijo, Rusijo in Francijo, da v zameno za določeno ozemlje, kot je recimo Soška dolina, nekateri otoki v Hrvaškem morju, Grškem morju, Hrvaški Istri in druga manjša ozemlja, vstopijo v Prvo svetovno vojno. To se je 24. maja
leta 15 tudi zgodilo in odprla se je nova fronta, 600 km dolga nova fronta, tako imenovano jugo-zahodno bojišče. Del tega bojišča je bila tudi tako imenovana Soška fronta, ki je potekalo na območju Soške doline od izvera, približno izvera reke Soče do morja v bližini Trsta. Soška fronta je bila odprta približno 2,5 leta, oziroma, če smo čisto natančni, 888 dni, od 24. maja leta 15 pa do 12. soške ofenzive, ki se je začela 24. oktobra leta 1917. 24. maja leta 15 je italijanska vojska zasedla Kobarid. Avstrijski vojaki so se medtem umaknili na gore nad Kobaridom, kot na primer Krn, Batognica, in ostale gore proti severu in ostale gore proti jugu, da bi osnovali obrambo pred prodirajočimi četami italijanske vojske. Italijanska vojska je počasi začela napadati Krn in ga 16. junija leta 15 tudi zasedla. V nadaljnih 2 do 3 tednih pa so zasedli še 2/3 Batognice, potem pa so se ustavili za približno 2,5 leta. Ko so Italijani zasedli Batognico, so se ustavili za 2,5 leta in boji so se nadaljevali v gorah, na Krasu in v bližini morja. Teren, na katerem so se bojevali, je bil zelo raznolik, saj se je fronta začela v bližini morja, nadaljevala na Krasu in se potem nekako zaključila v gorah 2000 metrov in več višjih. Prva ofenziva italijanske vojske se je začela junija leta 1915, zadnja ofenziva italijanske vojske pa se je končala septembra leta 1917. V tem obdobju italijanska vojska ni zasedla veliko ozemlja, razen na primer Gorice pa še nekaterih manjših predelov, in po večini so bile te ofenzive predvsem neuspešne. Sledila pa je prva in edina ofenziva Avstro-Ogrske vojske in Nemške vojske, ki se je začela 24. oktobra 1917 in jo danes imenujemo tudi Čudež pri Kobaridu. Ta 12. ofenziva je pomembna iz tega razloga, ker so pri tej ofenzivi uporabljali novo taktiko, uporabljali so plinski napad, uporabljali so taktiko, ki so jo potem Nemci dovršili v drugi svetovni vojni. Napad je bil zelo hiter, tako da italijanska vojska tega enostavno ni pričakovala. Poraz italijanske vojske je bil eden izmed največjih porazov njihove vojske v celotni njihovi zgodovini in je še danes zelo odmeva v italijanski zgodovini. Zato nas ne čudi, da so po številu obiskovalcev tega muzeja Italijani na prvem mestu.
Če povzamemo, potem lahko vidimo, da so italijanske vojske 11 ofenziv neuspešno napadale, sledila pa je 12. uspešna ofenziva združene vojske, Avstro-Ogrske in Nemške vojske. Priprave na to 12. ofenzivo so potekale približno en mesec. V tem mesecu so avstrijske in nemške enote iz vzhodne fronte, predvsem iz vzhodne fronte, prepeljale ogromne količine opreme in moštva, tako da je za ilustracijo v Ljubljano v približno mesecu dni prešlo 2400 vlakovnih kompozicij oziroma 120 vlakovnih kompozicij dnevno, polnih opreme in vojakov za pripravljenih za boj za 12. soško ofenzivo. 12. soška ofenziva se je začela ob 2 zjutraj z stopniškim obstreljevanjem italijanskih položajev, s katerim so razbili vso komunikacijo, vse zveze italijanske vojske. Po približno 6 urah obstreljevanja je sledil napad pehote in po približno 2 dneh pa pol so avstrijske in nemške čete pregnale italijansko vojsko iz Soške doline proti Italiji in se po nekaj dnevnih bojih ustavili na reki Piavi, približno 170 km v notranjosti Italije. Prišli smo do konca prispevka o kratki zgodovini Prve svetovne vojne in Soški fronti. Hvala za pozornost in nasvidenje.